Za izvedbo nakupa polgona bomo najprej odprli našo denarnico, v tem primeru Binance. Ko smo notri, se usmerimo na možnost trgov. V iskalniku pišemo Polygon in izberemo možnost Polygon za USDT. Zdaj gremo na možnost nakupa. Nato bomo spremenili možnost limit a order na market a order, da bomo izvedli nakup po trenutni tržni ceni. V ustrezno polje vnesemo zvesek USDT, ki ga želimo uporabiti, v tem primeru 10 USDT. Na koncu kliknemo na nakup. Ko je nakup opravljen, gremo v razdelek denarnic in tam bomo lahko videli Polygon Matic, ki smo ga pravkar pridobili.